Iskrene čestitke za odločitev. Si na pravi poti do zdrave hrbtenice brez bolečin v križu. A si predstavljaš, koliko lepše in bolj svobodno življenje je pred tabo? Že zdaj se veselim vseh tvojih uspehov. V naslednjih dneh ti bom poslala nekaj e-mailov s pomembno vsebino zate. Zato je zelo, zelo pomembno, da jih ne spregledaš. Predlagam ti, da preveriš tudi mapo promocije in usiljeno ali neželeno pošto za vsak slučaj. Lepo bodi in se vidiva na webinarju. Čau!